Lepo pozdravljeni. Izpolnjevanje pogoja PCT bo od srede obvezno tudi v javnem potniškem prometu. Na slovenskih železnicah bodo potnike o tem predvsem obveščali, nadzor pa bodo izvajali sprevodniki oziroma vlakospremno osebje na samih vlakih, da ne bi prihajalo do prevelikih zamud. Direktorica za potniški promet Darja Kocjan je poudarila, da bodo vsi drugi higienski ukrepi veljali še naprej. Ocenjujejo, da se je obvezna uporaba mask izkazala za učinkovit ukrep in dodala, da večjega števila okužb tudi med zaposlenimi niso beležili. Uporabljajo razkužila, vlake pa dodatno čistijo. Ponedeljek so v Sloveniji opravili 5665 testov PCR in potrdili 1393 okužb z novim koronavirusom, je objavila vlada. To je največje dnevno število potrjenih okužb po 7. aprilu. Pozitivnih je bilo 24,6% testov. V bolnišnicah po podatkih vlade zdravijo 333 covidnih bolnikov, od tega 77 na intenzivni negi. Umrli so trije covidni bolniki, okužb je preveč in bolnišnice se pospešeno polnijo z necepljenimi covidnimi bolniki. Samo precepljenost nas lahko varuje pred ponavljanjem težke lanske jeseni in zime. Izkoristimo možnost, ki jo je omogočila znanost, je ob tem danes na Twitterju pozval premier Janez Janša. Z enim odmerkom cepiva proti COVID-19 je pri nas cepljenih 1.032.462 oseb, z vsemi odmerki pa 939.403 osebe. V UKC Ljubljana so danes že začeli s cepljenjem zaposlenih s tretjim odmerkom cepiva proti COVID-19. Več v izjavah. Danes smo v cepilnem centru, kliničnega centra Ljubljana, začeli s cepljenjem s tretjim odmerkom naših zaposlenih. Cepili smo že preko 100 pacijentov, pacijenti, to so ti, ki so bili transplantirani, ki imajo kakšno nizko bolezen, recimo hematološki pacijenti in pa tiste zdravstvene delavce, ki so najbolj izpostavljeni. Povabili smo zaposlene, ki so prejeli že dve dozi in cilj je zelo dober. Ocenjujemo, da bomo v kratkem času uspeli zaposlene in pacijente zaščititi s tretjim odmerkom. Zdaj smo dosegli odstotek preko 65% vseh zaposlenih. Po soboto objavljenem odloku vlade je bilo včeraj na cepilnih centrih po celotni Sloveniji skoraj izredno stanje. Mi smo morali podaljšati od 3. ure do 19. ure. Veliko je bilo interesa, veliko je prišlo posameznikov. Ja, zaenkrat imamo odziv skoraj 40% vseh, ki smo jih povabili. Se pravi, govorimo tisti, ki smo cepili januar in februar, kajti spremljamo 6-mesečno obdobje od zadnje doze. Če bo tako razmerje, sem priključen, da bo nas vključeno pa do konca. Seveda se pojavljajo tudi določene okužbe med zaposlenimi, ki so bili cepljeni, ki se ne moramo izogniti, ampak seveda potem ravnamo kot v osnovnem primeru. Zaposleni gre v karanteno, tudi njegovi sodelavci. Če ti pacienti, ki na obiskovalci, ja, potekajo postopek tako kot do sedaj, se pravi, vse triažne točke zaposleni opravijo vprašalnik, vprašajo oziroma preverijo izpolnjevanje PCT pogoja, če ima bolnik ali obiskovalec, to potrdi. Zaposlene pa vodimo v posebnem seznamu, se prav spremljamo, kdaj so bili testirani in tisti, ki se slučajno niso testirali, ne izpolnjujejo pogoja, so jih morajo voditi takoj na poti, ki jih testirajo. Od vsega začetka, odkar je ta COVID z januarja, se začeli malo več govoriti o tem, smo pa nas na obvemci imeli eno samo željo, da se čim prej nekako cepimo kljub vsem ukrepom, varovalni opremi, ki jo imamo na razpolago. To je tudi ena izmed stvari, ne, pozvala, recimo. Obremenitev zdravstvenega sistema s tem je mnogo večja. In pač, če ti zboliš za neko milejšo obliko COVID-a, je čist nekaj drugega, kot pa če zboliš in zasedaš intenzivne postelje, če zasedaš operacijske, ki se to vse skupi in se potem nekdo drug pač ne more biti operiran, zato ker je tam operiran nekdo, ki je pač COVID pozitivno.
Kočevska komunala je v 12 naseljih in ulicah v občini Kočevje začela poskusno zbiranje in odvoz vseh gospodinjskih odpadkov od uporabnikov. Če se bo tak način izkazal kot dober, ga nameravajo razširiti na vse uporabnike, s tem pa tudi ukiniti ekološke otoke. Na komunali namreč že dlje časa ugotavljajo, da so ekološki otoki problematične točke. Na njih nevestni uporabniki odlagajo neprimerne odpadke, ki pogosto končajo tudi v okolici zabojnikov. Ekološki otoki so pogosto zasmeteni, kar kazi celotno okolico, hkrati pa zasedajo zelene površine, ki bi jih lahko uporabili za druge namene. Predsednik republike Borut Pahor se je v okviru delovnega obiska v Milanu ponedeljek sestal s predsednikom dežele Lombardija Attilom Fontano, s katerim sta se pogovarjala o sodelovanju, zlasti gospodarskem in priložnostih za razvoj in krepitev medsebojnih odnosov, so sporočili iz Pahorjevega urada. Na srečanju, na katerem je sodelovala tudi predsednica dežele Leticia Morati, je Pahor izrazil željo po vsestranski poglobitvi odnosov med Slovenijo in dežele Lombardijo. Predsednika dežele Fontano je zato povabil, da Slovenijo obišče skupaj z gospodarsko delegacijo. Fontana je vabilo tudi sprejel. Danes je za sredino septembra zelo toplo. Jutri se bo od zahoda zmerno pooblačilo, zapihal bo jugozahodnik. Poslušajmo, kaj napovedujejo vremenoslovci. Danes bo pretežno jasno. Najvišje dnevne temperature bodo od 25 do 29 na Goriškem do 31 stopinj Celzija. Jutri bo sprva pretežno jasno, čez dan se bo od zahoda zmerno pooblačilo. Popoldne bo zapihal jugozahodni veter. Jutranje temperature bodo od 9 do 15, ob morju okoli 18, najvišje dnevne od 24 do 30 stopinj Celzija. To je bilo vse za zdaj, drage gledalke, dragi gledalci. Ostanite z nami še naprej in lepo se imejte. Lep pozdrav.